Poleg krčanov se lahko tudi Zagračani odslej pohvalijo z informacijsko pisarno. Tale informacijska pisarna v Zagracu leži na taki lokaciji, da pravzaprav je zelo strateško usmerjena in da bo lahko dala informacije za celoten del Suhe krajine oziroma vsaj za suhokrajinski del naše občine. V njej bodo turisti dobili vse potrebne informacije o kraju ter drugih znamenitostih, na voljo pa jim bo tudi zloženka. Za dobro obveščenost popotnikov bo skrbela kar najemnica kavarne Jožica Gliha, ki ljudem rade volje pove kaj o zgodovini, dogodkih in znamenitostih kraja. S tem je recimo že zastropil moj oče, Janez Gliha. Jaz sem drugače doma iz Žužemberka, iz sosedne občine. On je bil turistični vodnik. Sabo me je vodil po razno raznih sprejemih, prireditvah. Zdaj, ko sem prišla pa v sosedno občino, bi pa rada to delo opravljala pa sama na malo drugačen način. Ob odprtju se je zbralo kar precej ljudi in kot je v svojem govoru povedal predsednik tamkajšnjega turističnega društva Slavko Blatnik, je bil to za Zagradec zgodovinski trenutek. Za sam naš kraj pomeni veliko, ker turizem pri nas je nekako v povojih. Imamo sicer kaj pokazati, imamo kaj povedati, vidite, da imamo potencial. Informacijska pisarna bo odprta v času delovanja kavarne, vsi skupaj pa se bodo potrudili, da se bodo turisti pri njih počutili prijetno in domače.